Živjo, sem Miha in v Petrolu vodim sektor inovativni poslovni modeli. E-mobilnost na polno. Sem entuzijast, ki me navdihujejo novi poslovni modeli, tehnologije in odlična uporabniška izkušnja. Odlikujejo me tehnične vrline, življenje je v timski dinamiki, odprtost in inovativnost. In ti? Si srčen, energičen, odprt in poguman? Hočeš razvijati svoj potencial v dinamični, ambiciozni, energetski družbi Petrol? V urejenem, ustvarjalnem, odprtem in dinamičnem delovnem okolju? Ti je logično, da se pri tem učiš, strokovno razvijaš in osebno rasteš? Si oseba, ki projektno delo v pestri, včasih kaotični, timski dinamiki ustreza? Potem si naš. Ok nam je, če si že izdelan strokovnjak in imaš vsaj 3 leta delovnih izkušenj. Potrebujemo elektroinženirje in strojne inženirje, informatike, grafične oblikovalce in dizajnerje. Potrebujemo te v razvoju e-mobilnosti, kjer bomo ekipo okrepili za več kot 10 oseb. Wow, tu imamo pa polno praznih mest, ki že čakajo novo ekipo. Vodja tehničnega razvoja bo usmerjala razvoj produktov in storitev na področju e-mobilnosti. To je oseba, ki je vešča vodenja ljudi, je izvrsten strokovnjak in ima obširno znanje z področja sodobnih informacijskih tehnologij, kot so oblačne rešitve, mobilne rešitve in drugo. Strokovni sodelavec v ekipi za razvoj polnilne infrastrukture bo sodeloval pri razvoju in širitvi mreže polnilnic za električna vozila v Sloveniji. Vodja produkta oziroma storitve bo razvojni strateg in snovalec poslovnih modelov za eno izmed storitev mobilnosti. Odgovoren bo za vodenje ekipe, pripravo finančnih in razvojnih načrtov ter seveda tudi njihovo realizacijo. Vodja projektov z področja mobilnosti bo opredeljeval obseg, namene in cilje projektov. Skrbel bo za vodenje projektnih aktivnosti, realizacijo, pripravo poročil in podobno. Poslovni analitik bo skrbel za zajem uporabniških in poslovnih zahtev ter jih prevajal v razvojnikom in programerjem znan in razumljiv jezik. Tržnik bo skrbel za pripravo prodajnih in tržnih materialov za storitve mobilnosti. Poskrbel bo, da bo vsaka od naših strank najdla v portfelju naših storitev in produktov nekaj zase. Strokovnjak za zagotavljanje skladnosti bo skrbel za kar se da najvišji nivo uporabniške izkušnje pri storitvah in produktih, ki jih razvijamo. Poskrbel bo za pripravo testnih scenarijev in njihovo izvedbo in s tem skladnosti z zastavljenimi specifikacijami. Oblikovalec in snovalec uporabniških izkušenj bo skrbel, da bodo naše uporabniške aplikacije privlačne za oko in prijazne za uporabo. Želiš postati član naše ekipe? Kako? Pošli svoj življenjepis v našo spletno bazo kandidatov. Še hitreje pa te bomo poklicali, če se boš odzval na naš zaposlitveni oglas. 5 razlogov za Petrol. Stabilna zaposlitev in nadpovprečna plača v industriji. Nagrajevanje presežkov in ekip. Fleksibilen delovni čas in delovno okolje, priložnosti za razvoj vseh potencialov, s širokim naborom izobraževanj in usposabljanj, dobro vzdušje in obilo priložnosti za šport, druženje in krepitev zdravega življenjskega sloga. Preklopi na Petrol kariero.